Krajski poslanec Franc Bogovič. Hvala za besedo. Solidarnost je beseda, ki se največkrat izgovori v zadnjih dneh v Evropi in podpiram ukrepe, ki jih je pripravila Komisija za svet in bo dobil podporo jutri v parlamentu in pomoč Madžarski, Italiji, Grčiji. Največ bodo v naslednjih dneh potrebni tudi takšni ukrepi za Hrvaško in Slovenijo, kamor se vali val beguncev. Pogrešam pa iskreno pomoč tudi ostalima dvema evropskima državama, ki sta že utrpela veliko gorja za begunsko krizo, to sta Makedonija in Srbija. Prepričan sem, da mora biti solidarnost tudi s tema dvema državama, kakor tudi z ostalimi, ki bo v naslednjih tednih prizadela kriza. Z državami Zahodnega Balkana mora biti iskrena solidarnost tudi na področju predpristopnih pomoči, kakor tudi pri bodoči kohezijski politiki, kajti če v Evropi ne bomo imeli približno enakih pogojev za življenje, ne glede na to, v katerem delu Evrope smo, bomo tudi v bodoče priča takšnih ali drugačnih begunskih kriz, ki si jih ne želimo. Hvala. Dziękuję bardzo, panie pośle. Następne posiedzenie odbędzie się jutro, w czwartek, 17 września 2015 roku. Ale zanim ten komunikat, to chciałem jeszcze powiedzieć, że mamy oczywiście punkt wyjaśnienie do głosowań. Do tego punktu przechodzimy.